niso izkazali kontraindikacije strani komisije za cepljenje. V praksi to ne mogoče doseči, ker sama država oziroma stroka vzročno povezavo med cepljenji in stranskimi učinki a priori zavrača. Torej so starši v poziciji, da otroke morajo cepiti, če se jim pa zgodi stranski učinek, kar ni tako redek pojav, pa tega ne morejo dokazati. Torej smo pravzaprav živimo v državi, kjer je obvezno cepljenje pravzaprav prisilno. Kaj boste storili, da bi se temu izognili? Kakšni so nadaljnji ukrepi? Poglejte, današnji shod je pravzaprav miroljuben javni shod, s katerim želimo opozoriti na krivice oziroma kršitve, ki se dogajajo strani države in stroke. Mi smatramo, da bi takšna pravica, za ustavo določena pravica, kakršna je nedotakljivost telesa, morala obveljati tudi v našem primeru. Naj ima vsakdo pravico do izbire, ali se bo cepil ali ne. Necepljeni otroci ne ogrožajo nikogar, ki je cepljen. Če pa to ne drži, potem se pa vprašamo, zakaj še vedno ustrajajo na obveznosti cepljenja, ki je dokazano lahko tudi zelo škodljivo. Cepljenje je le del postopka, ki se upravlja kot rojevanje. Kaj pa sicer pri rojevanju? Kakšno je pri nas? Vas moram prekinuti. Kdo pa ste? Niste se najavili sploh. Ja, smo akreditacijo smo zahtevali. A lahko počakate mogoče 10 minut? A lahko mi poslamo najprej z mikrofon? Ja ne vem. Pa ne mi piše mikrofona, prosim, noter. No, ker potem imam zgleda, kada reši. Sam prosim, ker sem prej ujel za vaše ime, potem v bistvu znotraj koalicije. Da, Primož Verbič, predsednik Društva za svobodo odločanja, organizator današnjega shoda. Poglejte, še ena stvar. Struka pravi, da so kritike neupravičene, da nekateri otroci ne morejo biti cepljeni zaradi drugih stvari, naprimer kontakti z leukemijami in tako, in da v bistvu tisti, ki niso cepljeni, te otroke dejansko ogrožajo in tudi njihovo življenje. No, ta ista stroka pozabi povedati, da so te otroci, v večini primerov otroci poškodovani s cepivi, zato ne smejo biti cepljeni. Torej, najprej so jih poškodovali, zdaj se pa sklicujejo na njih. To je hipokrizija. Kar se nas tiče, to hipokrizija. Dajte počakati sam, ker imamo terminski plan in neki šef inicijative se prije, da. Kaj je on? Nek šef te inicijative. Pa je že kaj povedal? Neko izjavo, da sem še lahko enkrat ga poslavil. Čeprav ni tako dobro, pri nas pošlo živa na dorezu. Res se bo deštila, ker so padlo. Sem jih poradi pošla, da zaenkrat sem napovedal. A ja, pa še ni. Božba še ni zaenkrat. Ja, 500 nas še ni. A so kaj oni gorenci?
Puna je kšetala, onih je... Ej, ne vem, sicer je bilo rečeno, da bi pridajo, najše... Pridajo, da bi najš... A pridajo, če ja, ker je špela v urbanu. Špela bo tudi prišla. Na zihar. Ja, rekla, da bi zdaj šutila. Ne, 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 prvo kakšnega druzga dajte. No, se sva že. Mojhni otroci, dober dan. Se spomniš cepljenja, si bila cepljena? Tako je bilo grdo, a kaj? A te teta pikala? Te bi teta pikala. In? Aj, buba. Aj, buba. Vidimo, ni prijetno za otroka, da je cepljen. Ni, ni. Tako na, v bistvu... Potem no, reakcije so bile v bistvu po vsakmo cepljanju hujše, ne, prvič smo mislili. Kako pa se je vam kot starši zdelo otrok, ravno je prišel na svet, pa ga že cepijo? Ja, v bistvu nismo imeli prvo nobenih pomislekov, ne, pač cepljenje je obvezno in smo dali, ne, in tudi ta prvič je imela pač neke, mislim, fleke, ne, pa nismo bili niti toliko pozorni, pa pa naslednjič se je pa ponovil, ne, prvič smo mislili, da lahko čisto od nečesa drugega, od prehrane ali kakorkoli. Pa v bistvu naslednjič je pa spet se je to pojavilo, ne. In pa v tretje je bilo pa že hujno, je v bistvu pa po cepljenju, ki je šla popovdne spat, se je potem zbudila in ni mogla v bistvu hoditi, ene par ur, no. Pa smo pa v bistvu začeli malo bolj pač sploh tako no, raziskovati, ne, o stranskih učinkih in to in pa smo videli, da je kar veliko takih primerov, no, da nenadolžnih, no, ker se lahko marsikaj še razvili iz tega in tako. Življenje otroka se spremeni, bioritem se mu podre. Kako ja, ste jo potem spravila spet k sebi? Ja, težko, pač probaš malo s hrano. Hrana verjetno najbolj, sam itak... Ja, tudi to, ja, ampak itak... Če bi imela... Da, no, se ne da, mislim, da se ne da popraviti. Če bi imela možnost ne cepiti, bi se odločila? Za ne. Ja. Hvala. Vse mine. Ne, samo prišel sem malo pogledati. Pa imate že otroke svoje? Evo ga. Evo ga. In ste ga videl, kako je prišel ven? Sem. Ste bil zraven? Ja, pa ne moraš tam potet plezati. Ne, je, je carski res imela. No, no. In ko pride ven, takoj cepi. Dobar dan. Oči ne upa. Ne upa, ne bomo tudi mi dajali. Mami tudi ne, ne upa. Dobro, ona bi... Če noč je noč. Vprašaj nekoga, ki se hoče pogovarjati. Se vidiš, kjer so aktiviste, kjer je pa ne, tem jaz povem. Tam le bom, jaz ti dal. A vas tako za kako izjavo, prosim? Mogoče malo kasneje. Ok. Kako veš, da me? Še res, da vam ste še povedali. Se spomniš, ko si se rodil? Ja, zaradi tega, ker še, se še vedno nisem čutila. Je to drugače, da nam povedaš? A bi jo povedate? Pridite bližje, da povedate. Pred kratkim se, je naš razred šel nekam, da bi se cepil, jaz pa nisem pač šel. Čakaj, nisem to cepil.
Ne, sem pač... Ne, nisem se šel cepat. A ni nujno si cepat? Ne, ne, se ne, ni. Ker nisem zdrav. Nisi zdrav. Ja, moji sošolci so se vsi cepili in skozi manjkajo. Tvoji sošolci? Se grejo skozi cepiti vsako leto in jih večina od njih v šoli sploh ni. Ker zbolijo. Pa ti delaš, da se ne prehladiš? Ja, pije čaj. Je sadje. Pa, čaj. Če je mrzlo, se dobro oblečeš. Skratka, vi niste za cepljenje. Ne, ne. So nas pokopali, zdaj pa gremo kot Top TV spet. Otroci pravijo, ne cepet, ne mami, ne. Kako pa pol, da mami pa vsem reče, ja, cepeti treba? Mami pravi, da je to odločitev vsakega posameznika in vsakega starša in da to mora pač biti odločitev vsakega posameznika za lastno telo in za telesa otrok, za katere smo odgovorni. Da, mislim, da je čas, ko živimo v demokratičnem svetu in bi bil čas, da, da dobimo to osnovno človekovo pravico nazaj, tako kot v ostalem razvitem svetu. Ob porodu ne sme biti babica, mora biti zdravnik, otroci morajo biti cepljeni, za cel kup stvari gre v porodu. Kako ste vi rodila, vidim dve krasne punčke? V bistvu mislim, da to niso teme, o katerih bi želela razpredati po televiziji, tako da seveda pravica do naravnega poroda tudi spada v pravico odločanja o lastnih telesih. Vaša izkušnja s cepljenjem otrok, kako so reagirali? Moja izkušnja z lastnim cepljenjem je pač zelo, zelo slaba, tudi v naši družini in na žalost poznam ogromno primerov hujših telesnih poškodb, tudi smrti, tako da ja, mislim, da je to glede na stranske učinke oziroma glede na navedene stranske učinke je to osnovna pravica, ki jo moramo imeti. Ne? Da se moramo imeti pravico, se lahko odločiti o nekem tako tveganem posegu, kot je cepljenje. S tem, da imamo dane informacije tudi z druge strani, ker vemo nasproti komu imamo opravka. V bistvu upam, da se ljudje zavedajo, no, kaj vse je tukaj v igri. Tako da. Hvala. Boje, da se šele v pol dve. Gledajte.
v redu. A se lahko sam tukaj postavite? Ajde, dozaver. Ljubeček. Ljubeček. A se vzene ljubeček? Da, a to da. Pa se bo vzene ljubeček. A pa da. Čekaj, bo bolj. Ne boš to. Noš je preveč gobčan in ne bo on govoril ne mes mene. Ljuben, a greš k mami si, ki mora ali da bi zjavo? Lahko še enkrat, ker nisem slišal. Kaj ste danes organizirali ta shod? Današnji shod je namenjen protestu zoper krivice, ki se dogajajo staršem in otrokom, ki so poškodovani s cepivom. Potem zaradi tega organiziramo protest, ker želimo doseči demokratične vrednote te državi, med katerimi so tudi osnovne človekove pravice zagotovljene za ustavo Republike Slovenije, med katerimi je tudi nedotakljivost telesa. In država s tem obveznim cepljenjem krši te osnovne pravice, ki so sicer temelj demokracije v zahodno razvitih državah, zahodne Evrope in sveta. Kako dalje, kako dolgo boste ustrajali s tem akcijami? Ali napovedujete še več, ali je to prva, ali je to zadnja? Kaj želite? Ustrajali bomo, dokler ne dosežemo svojega, ker to je edina stvar, ki je res pomembna. Zdravje naših otrok nima vrednosti, se ne da oceniti in pravice do svobode odločanja se tudi ne da denarno oceniti. Torej, nimamo nikakršnega razloga, da ne bi ustrajali do konca. Torej, osnovne človeke pravice v demokratični... Kako? Do konca, do kot je to? Dokler država ne uredi tega problema, torej neskladnosti zakona z ustavo in mednarodnimi konvencijami človekovih pravic. Ali imate vi kakšne podatke o tem, koliko recimo je bilo res posledic zaradi cepljenja? Statistično? Imamo podatke, ampak se razlikujejo od uradne statistike. Razlog za to je pa v tem, da država oziroma stroka in med drugim tudi organizacija, ki se nahaja za nami, ne želi spremljati stranskih učinkov po cepljenju, kajti uradna statistika bi sicer pokazala veliko večji procent poškodovanih otrok. Mi v praksi se s tem srečujemo pravzaprav vsak dan, na nas obračajo starši cepivi poškodovanih otrok, ki tega ne morejo dokazati. Torej, do cepljenja je otrok zdrav, se lepo razvija, po cepljenju se začne dogajati katastrofa. In to je vzorec, ki ni naključen. Kakšna je ta katastrofa? Mislim, kakšne so najpogostejše posledice po vaših izkušnjah? Začne se z neutoložljivim jokom, pogosto, ne vedno, ampak pogosto. Žal se ta neutoložljivi jok nadaljuje v spremembo vedenja, ki na koncu pripelja do bolezni, ki jo imenujemo avtizem oziroma spektar avtističnih motenj, ki jih pa država tudi ne priznava. Torej, tega ni vzrokov, zato pa tudi ne. Ko se sprašuje stroka o tem, kaj je vzrok, ko ljudje sprašujejo, rečejo ne vemo, kaj je vzrok avtizmu, vendarle ista stroka ima v študijah dokaze za to, da dejansko avtizem med povzročitelji avtizma tudi cepivo. S stravinami, med katerimi so tudi težke kovine. In te težke kovine je že po kliničnih študijah teh cepiv in po drugih študijah uradne medicine dokazano povzročajo nevrološke okvare. Torej, zakaj tega ne priznajo? Kako pa si vi razlagate vse tiste primere, ki so bili uspešni? Kako? Vse tiste primere, ki so uspešni brez posledic, kako se pa to razlagate? Uspešni v kakšnem smislu? Ja, da so recimo zazili, da bolezni ni teh otroških in da so brez posledic otroci, ker večino je, ali ni. Kjer primerov je večino? Imate to statistiko? A pa vi resno verjamete to, kar ste zdaj rekla? Jaz vas sprašujem. Dejansko cepiva nimajo, tako bom rekel, cepiva povzročajo stranske učinke, pri nekaterih hujše, pri nekaterih blažje. Vendar le povzročajo jih. Tega se stroka dobro zaveda in težko je edino dokazati nekomu, ki je na oblasti nekaj česar noče priznati. To lahko vse, kar rečem. Vendar le stroka sama se dobro zaveda tega, država je podvisno, ali se bo tega problema lotila na pravi način in odpravila diskriminacijo otrok poškodovanih cepivi, ki nimamo pravice odločiti v svojem telesu. To je v tem času nedopustno in to se želimo spremeniti. Mi se prizadevamo za svobodo odločanja, mi nismo nasprotniki ničesar. Ne ima vsak do pravico, da se odloča po svoji vesti, ali se bo cepil ali ne. To je vse, kar mi zahtevamo. Ali ste vi cepili svoje otroke? Ne.
in so zdravi, ne poznajo zdravnika. In isto tako kot vsi ostali starši, večina ostalih staršev, ki nismo cepili otrok. Ne poznamo zdravnika. A je to greh? A je to narobe? Mogoče bi se država vprašala, kje bi lahko privarčevali v krizi zdravstva in zdravstvenega proračuna. Ja, imamo odgovor. Pri tem, da se cepljenje določi kot prostovoljno in da se dejansko tudi v zakonu določijo postopki za evalvacijo stranskih učinkov, da se v zakon vpiše tudi aktivni sistem spremljanja stranskih učinkov, če se v tem trenutku ni. Zato, ker pač nikoga to ne zanima. Hvala. A ja, lahko še nekaj. Primož Verbič, predsednik društva SWOT in organizator tega shoda. Hvala. Pol treh ali pol dveh? Pol treh. Ne, pol dveh, pol dveh. Pol dveh.
Zmaja, nisem snimljal, kaj vzadu. Ja, ne, če nekaj počmo spraviti, to treba nekaj sebi da. Mi! Simona naj poslika. Sam rekel, da zdaj začnemo, da bomo tega gor tam gore. Zakaj mislite, da je cepljenje škodljivo oziroma zakaj ste se pridružili temu protestu danes? Pravzaprav zaradi tega, da dejansko imajo starši pravico izbrata, ne? A bo njihov otrok cepljena, ne? Kaj ti vse primer so, jih je kar nekaj, da kakšne posledice tega, kako otroci pač preživijo to cepljenje. Pri moji prijateljci, oziroma pri znanki od moje prijateljci, je pa tudi bil primer, ko otrok je ostal hrom. To ni samo edin primer, ne? Zato pa starši morajo vedeti, kaj čaka njihove otroke, ne? Zato. A vas lahko za eno izjavo, prosimo? Ne, ker nimam nič s tem, sam pomagam. Mislim Simonco. Simona. Ne, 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 ne,
imam nazaj. A vas lahko za eno izjavo? Eno izjavo. Ne, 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 jaz ne bi izjavo. Nisem psihično zato krestrekana, okay. Da res imam te kupe nekaj stvari. Se upravičujem. Ne, ne, se ni problema. Ha? Res ne vem. Lej. Kaj? Ne vem, kaj? Kaj se tiče podpisov, še to izbira? Veš, dok ne vem, jaz sem pa še... Ne, ne, sem. V nas, tega je ogromno in začeli smo seveda z otroki, tam že rišejo, ustvarjajo, otroci bodo imeli eno posebno srečanje danes, morda ste opazili eno tako veliko nenavadno žival tamle za našim kombijem, dinozaur bo prišel čez nekaj minut, ni se kaj treba bati, je dobri dinozaur. Po dinozauru, po dogajanju z otroki, ki bo pravzaprav ves čas tu, ves čas ste lahko ustvarjali, ves čas se lahko zabavate, tako kot si želite, pa seveda nekaj pomembnejših oziroma zelo pomembnih stvari, nekaj govorov, kar nekaj ljudi se nam je oglasilo, med njimi Tomo Križnar, Anton Komat, kar nekaj staršev, ki imajo, imate izkušnje, tiste neprijetne izkušnje po cepljenju in pa seveda tudi zdravnikov in takih, ki pravzaprav opozarjajo na to, da je treba premisliti, kaj bomo pustili v naše telo tako ali drugače. In potem še marsikaj. Kaj? V vsakem primeru bo današnji popoldan namenil v prijetnem, prijateljskem, družinskem druženju. Ne bo tako, ne bo ta protest, manifestacija miru in svobodne volje. Veliko užitka, dinozaur, otroci torej prihaja, vsi ostali pa slišimo se čez nekaj minut. Milijonov let v zgodovino in se ozremo na našo desno, prihaja in z enim toplim aplauzom ga pozdravimo, Tiranozaver! A kdo ve, kako mu je ime, Tiranozauru? A Rex? Torej, Tiranozaver Rex je z nami, lahko pa mu damo še kakšno drugo ime. Da poimenujemo Janez, bi lahko bil slovenski dinozaver, avtohtoni slovenski dinozaver Janez. Dinozaver se red poljubija. Dinozaur, pomaga koniček, dinozaur, rekste lahko povabimo še malce bliže, da bodo še zdravili otroci. Imeli priložnost, imeli priložnost.
Otroci pa kar pogumno, ta dinozaur slišimo, da je zelo prijazen. Z otroki se rad igra in z njimi ne počne nič drugega. Zakon o samozdravljenju. Vsi trije podpisi so bili z več kot potrebnim številom podpisov državljanov gladko spregledani in zavrnjeni s strani naše vlade oziroma s strani našega parlamenta. Aleksandar, tukaj počakamo. Prebrala vam bom govor gospoda Kristoferja Bogdana Meška, ki je tudi napisal zakon o konoplji in se njegovim mislim tudi pridružujem. Vsako leto zaradi zdravil na recept umre 38 tisoč ljudi v Združenih državah Amerike, 16 tisoč ljudi v Nemčiji in drugje podobno. V obeh primerih je to število večje, kot je število smrtnih žrtev prometnih nesreč. V Sloveniji smrtnih žrtev zdravil na recept, torej verjetno ni manj kot 150. Toliko je namreč v Sloveniji povprečno vsako leto smrtnih žrtev prometnih nesreč. Jemanje zdravil na recept je torej vsaj toliko nevarno in tvegano kot udeležba v cestnem prometu. Govorimo o zdravilih na recept, o jemanju točno določenih zdravil v skladu z navodili lečečega zdravnika ali specialista za točno določeno osebo. Kako pa je z varnostjo cepiv namenjenih vsem in še posebej otrokom? Leta 1992 je ameriška revija za epidemiologijo objavila podatek, da otroci 8-krat bolj pogosto umirajo v 3 dneh po cepljenju DTP, davica, oslovski kašelj in tetanus kot sicer. Ameriška zdravstvena revija iz Nove Anglije je julija 1994 objavila podatek, da je čez 80% otrok mlajših od 5 let, ki so zboleli za oslovskim kašljem, bilo proti njemu pred tem tudi cepljeni. Oralno cepivo Sabin proti otroški paralizi, OPV, je danes edini znani vzrok otroške paralize v Združenih državah Amerike. Revija Ameriške zdravniške zbornice
je februarja 1981 objavila podatek, da 90% porodničarjev in 66% pediatrov ni hotelo biti cepljenih proti rdečkam. Lahko torej sklepamo, da cepljenje predstavlja precejšnje zdravstveno tveganje. Deklaracija o človekovih pravicah jamči, da so vsi ljudje rodimo svobodni in imamo enako dostojanstvo in enake pravice. Obdarjeni Obdarjeni smo namreč z razumom in vestjo, ki pravi, in bi morali ravnati drug z drugim kakor bratje. Deklaracija varuje vsakogar pred mučenjem ali okrutnem, nečloveškem ali ponižujočem ravnanju. Deklaracija varuje vsakogar pred nadlegovanjem, samovoljnim vmešavanjem v zasebno življenje in v družino. In deklaracija tudi zahteva, da se nobene določbe te deklaracije ne sme razlagati tako, kot da iz nje izhaja za državo, skupino ali posameznika, kakršnakoli pravica do kakršnegakoli delovanja ali dejanja, ki bi hotela v njej določene pravice in svoboščine uničiti. Pri obveznem cepljenju gre za sistemsko kršenje človekovih pravic. To daleč, še zdaleč ni edino. Človekove pravice se sistemsko kršijo vsakodnevno in to na vseh področjih, vedno bolj in bolj, saj mednarodne korporacije to brezkompromisno od državnih vodstev tudi zahtevajo. Svoboščine in pravice ljudi so namreč največja prepreka interesom korporacij, ki zaradi lastne duševne hibe, namreč obsedenosti z izkupičkom, hlepijo po zasluževanju človeštva v svetovno tiranijo, kjer bi naše pravice počasi izenačili s pravicami piščancev na farmah. Pravica do odločanja o lastnem telesu je osnovna pravica vsakega človeka. Kdor jo hoče kratiti samo človečnost. Tega pa nihče nima pravice početi. Ne posameznik, ne državna oblast. Saj s tem, ko oblast tako deluje proti svojim državljanom, izgubi vso svojo legitimnost. Ali nam torej naša oblast prizna človekove pravice, ali pa to ni naša oblast? Če pa to ni naša oblast, potem jo lahko zamenjamo. Skupaj, združeni, vsi, ki se zavedamo, da je svoboda naša najbolj dragocena dediščina, dobljena od prednikov in predana potomcem. Osebna svoboda tukaj in zdaj, ne tam nekje drugje, zapisana, pozabljena, temveč resnična, svoboda živega telesa in človeškega uma. Če ne drugače, se lahko združimo, da na primer stranko radikalne demokracije pridemo v večino v parlament in namesto tiranije ustoličimo svobodo. Svobodo, ki nam pripada po deklaraciji o človekovih pravicah in ustavi, ki ba je na njej temelji in iz nje izhaja. Hvala lepa. Križnar, imam 3 otroke. Pri vseh 3 porodih v Sloveniji in Avstraliji sem bil zraven. Od samega začetka vseh 3 novih življenj sem skušal biti prisoten. Biti oče je tako kot biti mati, glavni smisel življenja z veliko začetnico. Noben sistem, vso zgodovino, vse do danes ni mogel zamenjati matere in očeta. Ne za Boga, ne za obljubljena nebesa na nebu in ne za obljubljena nebesa na zemlji. Niti zdaj za dobiček, privilegije in prestiž. Pri vseh 3 novih življenjih sem tako v Avstraliji kot v Sloveniji skušal od obeh sistemov zvedeti vse o tveganjih v zvezi s cepljenjem. Nikoli mi ni uspelo spoznati vse resnice.
Oba sistema sta nastopila kot totalitarna. Uradniki so me prestrašili tako zelo, da sem vsakič brezpogojno pristal na cepljenje. Vsi trije moji otroci so bili cepljeni tako, kot sta zahtevala oba sistema. Zaradi svojih osebnih izkušenj zato podpiram pobudo za pravico do svobodne odločitve. Da vse vemo. Umišljamo si, da veliko vemo. Le če si bomo priznali, da verujemo v splošno sprejete mite zaradi ekonomskih in političnih interesov, utegnemo najti več resnice. Družba mora biti osnovana na čim več resnice. Do resnice ima pravico vsak državljan. Tomo Križnar. Naša Korelc iz civilne inicijative, prosim. Hvala. Lepo pozdravljeni vsem. Ponosna sem, da smo danes tukaj po številni. Sploh pa, ker so... Ponosna sem, da smo danes po številni tukaj. To je to. Zdaj sem članica civilne inicijative za prostovoljno cepljenje. Vanjo sem se vključila po rojstvu mojega otroka, kar je ne dolgo nazaj. In v civilni inicijativi smo si zadali nalogo, da se zavzemamo za odpravo obveznega cepljenja in ukinitev kaznovalne politike staršev, ki cepljenje odklanjajo. Cepljenje predstavlja tvegani poseg v telo posameznika, še posebej, ko je to dojenček z nerazvitim imunskim sistemom. Stranskih učinkov je malo morje, zato je toliko bolj pomembno, da se o takem posegu odločamo sami, ne pa, da nas v to sili zakon. Zaradi neprimernega zakona so konflikti med starši in zdravniki neizbežni. Zaupanje v zdravnike pa precej načeto, če ni že izgubljeno. Na svoji življenjski poti sem imela možnost študirati naravno medicino in spoznati veliko zdravnikov, med temi pediatre, homeopate, psihologe, psihiatre v Italiji, seveda. Vsi ti zdravniki se s cepljenjem niso strinjali in so ga smatrali kot nepotreben poseg v zdravo telo. Njihov pogled se mi je zdel in se mi še vedno zdi logičen, premišljen in etičen. Toda šele, ko sem bila noseča, sem se zavestno poglobila v tematiko cepljenja in stvar me je hudo pretresla. Staršev s poškodovanimi otroci. Pretresel me je odnos pediatrov do staršev. Njihova brezbrižnost do otrok s težavami. Kako to spregledajo? Komentar mamice je nazoren. Če bi veljalo pravilo, da eden na milijon utrpi hujše posledice, bi Slovenija že zdavnaj presegla 2 milijona. Teh poškodovanih otrok se ne da spregledati. Med nami so, njihovo število pa raste z vsakim dnem. Pediatri so pozabili, da so tam zaradi malčkov in njihovih staršev. Zakon obveznega cepljenja jim daje vso moč. Odgovornosti pa jim ni treba prevzeti. Vzeli so si moč, da zanikajo legitimne pomisleke o varnosti cepiv. Ko pride do stranskih učinkov po cepljenjih, si upajo zanikati povezavo s cepivi, ne da bi opravili predhodne preiskave. In še enkrat ponavljam, brez kakršnekoli pravne odgovornosti. Ta zakon je povsem na strani proizvajalcev cepiv, izvajalcev cepljenja in državnih inštitucij, ki jim je v interesu posel s cepivi ali drugače povedano denar. Dovolj je sprenevedanja. Gre se za zdravje naših otrok.
slovenskih otrok, otrok vsega sveta. Starši smo edini, ki odgovarjamo za svojega otroka in ne dovolimo, da se krši pravice naših otrok. Da jih mi kot starši zaščitimo pred zablodami farmacevtskih družb. Pediater in zdravniška doktrina, ki ne sliši, ne vidi in ne govori o stranskih učinkih cepljenja, podpira mafijsko ureditev. V italijanščini se temu reče omerta. Človeka ustrelijo na cesti, vsi gledajo, a nihče ne vidi nič. Zaradi takega nesprejemljivega odnosa strani pediatrov in ostalih zdravnikov se nekateri odločajo za zdravnika v tujini, kjer so deležni spoštljivega in etičnega odnosa. Za svojo diplomsko nalogo sem se ukvarjala s človekovimi pravicami in očitno je, da se v tem primeru dogaja sistematsko kršenje osnovnih človekovih pravic. Kljub temu, da smo doživeli grozote holokausta, da smo z nurembeškimi procesi zaščitili nedotakljivost telesa, še vedno si nekateri domišljajo, da o cepljenju sami ne moremo odločati. Gospodje doktori, vaša integriteta in kredibilnost sta na kocki. Zdravniki zaprisežejo, da ne bodo škodovali nikomur. Danes bi morali biti tukaj, v prvih vrstah, na naši strani. Zdravniki, ki ne sledijo Hipokratovi zaprisegi, si ne zaslužijo naziva zdravniki. Kvečemo jim lahko rečemo birokrati, tehnični delavci, ki izvajajo trenutno doktrino. Tisti, ki to ni, se zaradi teh obtožb ne bo počutil užaljenega ali poklicanega, da obrani celoten zdravniški sistem. Ker ta sistem ne deluje, ta sistem je potrebno spremeniti, radikalno. Ne more biti pogojevana s prepovedjo vstopa v vrtec ali v šolo, kot bi si nekateri želeli. To je še vedno prisila, prepovedana z ustavo. Moja osebna pozicija je radikalna. Cepljenje v moji filozofiji zdravega življenja nima kaj početi. Ideja cepljenja izhaja iz nevednosti, neznanja in arogance. Ne poznamo do potankosti delovanja našega imunskega sistema, pojma nimamo, kaj se zgodi, ko neke tujke, viruse, toksine in antibiotike vbrizgamo v telo. Vsaj ne z kliničnega vidika. Vsako telo se odzove na svoj način in smo priča tem odzivom. Staršem ne morete lagati večno, ker to doživljajo pri svojih otrocih. Alopatska medicina si domišlja, da je višek medicinskega napredka, da je edina medicina, vse ostalo je alternativa. Če si nekdo domišlja, da je vse mogočen, ni Bog, ampak ima osebnostno motnjo. Naravne oblike zdravljenja so z nami že tisočletja, ta sistem pa si na vse pretege želi, da bi to znanje pozabili. Priča smo veliki manipulaciji, ko nam želijo otroške bolezni predstaviti kot nekaj strašnega, česar se je treba izogniti. Narava je poskrbela, da te bolezni prebolimo v otroštvu, kot nek obred prehoda za imunski sistem. Cepilska dogma te naravne danosti ne spoštuje in ne sprejema. Otrokovemu imunskemu sistemu želi odzeti možnost za naravno zorenje. Imunski sistem je podlaga za našo osebnost. Je to, kar notranjost ločuje od zunanjosti. Brani naše meje. Če to uničimo, kaj nam ostane? Povrniti je treba spoštovanje inteligenci našega telesa. Vedeti moramo, da ima vsak izpuščaj nek pomen, da ni to normalno, temveč je znak, da se v telesu nekaj dogaja. Kdor
jezik telesa bo lažje razumel, kako odpraviti vzroke težave. Mi smo odgovorni za to, da se ta jezik naučimo, kar je to na koncu edino pomembno. Ponovno moramo vzpostaviti zaupanje v lastno zmožnost ozdravljenja. Ne prelagajmo te odgovornosti na zdravnike, ker je niso sposobni sprejeti. Nimajo dovolj znanja. Telo je naše in samo mi ga najbolje poznamo. Tako tudi mama najbolje pozna svojega otroka, ki je v prvih letih življenja še vedno del nje. To telo je edino, ki ga imamo, da v vsej polnosti izkusimo življenje na zemlji. Ne dovolimo, da arogantni zdravniki zanikajo to našo vest, svetost tega odnosa z zamahom roke. Mame vemo, ko je nekaj narobe, pa nam neprestano govorijo, da ta šesti čut ni vreden. Ne bodite paranoični, no. Zapomnite si, da so prvi nasprotniki cepljenja bili zdravniki, ki so v praksi videli hude posledice in smrti po cepljenjih. To ni neka modna muha. Gibanje za osveščanje nevarnostih cepiv obstaja že odkar je bilo razvito prvo cepivo. Vsi, ki ste danes tu, ste pokazali, da še obstajamo ljudje z globokim spoštovanjem do narave, do naših teles, do osnovnih pravic, ki bi jih privoščili vsakomur. Svoboda odločanja ni samo za nas, ampak tudi za vse ostale, ki še ne razumejo, kam politika prisile vodi. Želim si, da je to dan zmage nad represivnim sistemom. Najlepša hvala, Tjaša, za to srčno izpoved. Naslednja govornica na današnjem mirnem protestu za svobodo odločenja, gospa Sonja Klepš. Dobar dan. Meni bo stoli, da nas je to kvalit, bom pa kar pisala našo zgodbo. Moj otrok je po drugem cepljenju pri 4 mesecih doživel hudo alergično reakcijo na cepivo. Pred tem dogodkom se je v cepljenju, ki sem te dosti spraševala in nisem niti dvomila. Šla sem na cepljenje kot pričaka v klavnico in o možnih stranskih učinkih nisem vedela ničesar. Razen, če naštejemo pombe o morbitni oteklini, na mesto voda pa malce povečani temperaturi. Ko dojenčko po cepljenju z obvodne rane pretekli nekaj kapljic krvi, sem jim grede vprašala, če gre po tem posegu lahko kaj narobe. Pa je pediatrina le odvrnila, vi ste pa preveč po internetu brskali. Pa je šlo narobe. In to zelo. Čez 12 ur sem se z dojenčkom z izbočeno fontanelo, s velečim jokom in takim, zelo neodzivnim, znašla na infekcijski kliniki, kjer so mu vzeli likor iz srpanjača in potrdili, da gre za meningitis. Meningitis, le kako? Na to vprašanje in še mnogo druga, ko sem pojavila, nisem bila odgovora. Teden dni sva bila v bolnišnici, troček je veliko jokal in zdravnica se naj pošla velikrat pogledati in rekla, da ga pač boli glava. Za piko naive dodam, da tega stranskega učinka ni zaveden ga med stranskimi učinki cepil za to leto, zato ker je bila na odpustnici navedena čist druga diagnoza. Kljub temu, da je med stranskimi učinki cepil na navodilih naveden tudi meningitis. Otroka takrat nihče več ne cepi. Razen nekoga novopečenega medicinca, ki je predlagal cepljenje pod nadzorom. To pomeni, da otrok po cepljenju ostane še nekaj ur v bolnišnici, zraven pa ima aparate za oživljanje. A se komu to zdi etično? Cepljenje za vsako ceno, tudi za ceno življenja. Zdravnica, ki je takrat cepila otroka, meni, da je bila to reakcija na cepivo. A je to ni oviralo pri želji, da ne bi cepila še drugih mojih otrok. Kljub temu, da mi ne ona, ne nihče ne more zagotoviti,
da se tem otrokom ne bi zgodilo kaj podobnega. Huda reakcija pri sorojencu ni razlog za opustitev cepljenja. Še enkrat se sprašujem, ali je to etično? Če je možno, da bo neko cepivo povzročilo ne vem, kakšne hude stranske učinke, če je minimalna možnost, da sploh ne bi smelo porabiti. Nikoli. In spoštovanje, ki ne bi vladal v odnosu med pediatrom in starši, je pri nas izpuhtelo. In zdravnica, ki je ob vprašanju, ki sem ga zastavila zaradi razjasnitve dvoma o cepljenju, se vedno postavila v obrambni položaj. Tudi naši hudi izkušeni v klub. In nas po drugem otroku vse en pojavlja. Tega trenutka, tega smrtnega strahu, da sem jih doživljala, ko je moj prvi otrok dobil meningitis, ne bom nikoli pozabila. Takrat sem se celo bala imeti še enega otroka, ker nisem vedela, da bom zdržala še enkrat takšno moro, kot sem jo prvič. Starši, ki smo se z stranskih učinkov cepljenja znašli v položaju, ko ta poseg ne verjamemo več, se moram boriti kot levi, da svoje otroke obvarujemo pred nadaljnjim cepljenjem. Preučevanje področja cepiv sem vložila veliko časa in energije v zadnjih 10 letih. Prebrala sem ogromno člankov, strokovne literature, na ta poseg ne verjamem, a da nikomur ne odrekam. Želim si le, da si država ne lasti pravice, da odločanje o posegih v moje telo in v telesa mojih otrok. Na lastni koži preverjeno dejstvo je, da nihče na svetu nima tako rad mojih otrok kot jaz in njihov oče. Še najmanj zdravnik, ki za plačilo le opravlja svoje delo. Hvala. Najlepša hvala, Sonja. Vsi, ki ste se nam ravno kar pridružili, je ena lepa dobrodošlica na mirnem shodu za svobodo odločanja. Dogajanje bo tukaj na Prešernovem trgu potekalo do 16. ure. Dobrodošli vsi otroci v našem animacijskem kotičku. Dinozaver kroži, ne se ga bat. Pred nami pa je na sporedu še kar nekaj govorov o priložnosti oziroma o pomenu svobode odločanja. Preden gremo naprej, še hitro povzamemo ta del trga na tej strani. Zbiramo podpise za svobodo odločanja. Vsakdo je dobrodošel s svojim podpisom. Zbiramo pa tudi prispevke za pokritje stroškov današnjega shoda. Zato prosimo, da ukolikor lahko prispevate karkoli lahko. Gremo naprej z govorim in zaenkrat poezijo. Carmen. Tjaša, ki je bila prej z nami, je napisala pesem in mi je dovolila, da ji posodim glas. Kakšna moč, ko se postavim na svoje noge. Stojim na svojih nogah. Kakšna moč, ko rečem ne, tega si ne želim. Ja, to je moje telo in to je moja odgovornost. Kakšna moč, ko se odločim za iskrenost. Teh zdravil ne bom jemala. Aha, a potem odklanjate terapijo. Ja. Kakšna moč, ko se zavem svoje vrednosti, nikomor se ne pustim več teptati. Kakšna moč, ko se za svojega otroka odločim plavati proti toku. Kakšna moč, ko zaupam naravi svojemu telesu, da naredi vse, kot je prav. Kakšna moč je ta neuničljiva ljubezen? Pesem Tjaše Korec. Najlepša hvala. Gremo naprej. Veliko podpornikov svobode odločanja nam je poslalo svoje govore. Mnogi med njimi vidni Slovenci, tudi poznavalec naravnih procesov in glas narave osebno, Anton Komat. Pravi takole. Vse bolj in bolj se odmikamo od starega rekla medicine, da je bolje preprečevati, kakor pa zdraviti. Danes je bolezen tisto, kar šteje, oklepaju denarce, ne pa zdravje. Kje so že časi tradicionalne kitajske medicine, ko je bil vaški zdravnik plačan po številu zdravih ljudi v svojem okolišu, ne pa po številu obolelih?
Danes nimamo več hiš zdravja, pač pa bolnice, ne vodijo jih več zdravniki, pač pa menedžeri, ki budno pazijo, da so postelje nenehno polno zasedene. Delujejo pravzaprav kot direktori hotelov. Ležalna doba v bolnicah je odmerjena glede na priliv ležečih. Če je pritisk pacijentov prevelik, se ležalna doba skrajša. Ob manjšem prilivu pa lahko bolniki dlje časa poležavajo. Skratka, zgleda, kot da zdravstveni sistem deluje na reprodukciji bolezni, ne pa na produkciji zdravja. Temu primerno je zapostavljena preventiva, ki je postala zgolj ki je preostala zgolj umite v cepivih. Med zdravnika in bolnika se je navlekla silna tehnološka oprema, zaradi katere sta izgubila bistveni medsebojni človeški stik. Danes povprečen zdravnik, specializiran po pravilih stroke, ni več sposoben celovite diagnostike, ker to parcialno po posameznih parametrih opravlja zapletena elektronika. Stari dobri družinski zdravnik izumira, z njim pa izumira tudi celovita psihosocialna obravnava posameznih bolnikov. Ob tem se pozablja, da ni vsak človek pacient, pač pa je vsak pacient predvsem človek. Ubogi sodobni človek izgubo osebnega stika s svojim zdravnikom poskuša nadomestiti z mitom o čudežni tabletki. Odmaknjeni Medicine Man v beli halji je sedaj nadomeščen z medicino, zapakirano v škatlico ali v ampulo cepiv, ki nosi ime farmacevtske korporacije. Zdravila vse bolj pridobivajo značaj amuleta, ki odvrača vse zlo. S tem pa znanost in magija postajata vse bolj očitni dvojčici, kar sta po svojem izvoru odnegdaj tudi bili. Našteva kar nekaj bistvenih številk, ki v resnici v tem trenutku morda niso tako zelo pomembne, ampak omenja še nekaj. Kljub vsemu pa je pritisk na zdravnike strahovit in zato je prvi izziv, ki čaka medicino, da razdre incestoidno zvezo s farmacijo. Medicina je v zadnjih 40 letih v svojih znanstvenih spoznanjih le malo napredovala. Vse bolj pa se je večal razkorak med učinkovitostjo zdravljenja in rastočimi stroški zdravljenja. Govori tudi o lažeh, da večino denarja vlaga medicina v raziskave, čeprav ga, verjetno se strinjate, večino v trženje. Zdravnikom je lahko v izdatno, formalno in moralno pomoč Helsinška deklaracija, ki pravi: zdravje mojega bolnika naj bo moja najpomembnejša naloga. Medicina torej nujno potrebuje najširšo družbeno pomoč, vašo, da se izvleče iz pasti in si pridobi nujno potrebno avtonomijo, ter sistem povrne svoje izvorno poslanstvo. Bolje preprečevati, kot zdraviti. Aton Komat. Hvala, s programom bomo nadaljevali, čez nekaj minut se bomo res posvetili izključno otrokom. Predtem pa še o metodi naravnega zdravljenja Aj Vitalis, Neja Zupan. Lep pozdrav. Me veseli, da se nas je toliko zbral, ki damo nekaj na naravno zdravljenje. Jaz sem imela operacijo in pred operacijo so me je zdravnica, anestezijologinja, opozorila na vse stranske učinke. Dobila sem celotno knjižico, kaj se mi lahko zgodi. Ona je opisala in na koncu mogla to tudi podpisati, da se strinjam, da grem skozi celotno to proceduro in sprejmem tudi posledice. In na enak način se zavzemam, da bi bilo tudi za cepljenje, da nam staršem povedo točno, kaj vse lahko starše pričaka, ko je otrok cepljen, da se mi sami odločimo in seveda s svojim podpisom se odgovorno odzovemo, ali damo cepet ali ne damo cepet. Namreč, celotna ta program cepljenja temelji na zagotavljanju tako imenovanega zdravja za celotno populacijo. Ampak
Zdravje za celotno populacijo temelji na nerazumevanju in nepoznavanju resnice, ki se skriva zadaj. In ta resnica je bila prikrita že v 19. stoletju. Vsi poznate pasterizacijo. To je od znanega Pasterja, ki je odkril, kako mikroorganizmi od zunaj napadajo človeka, da potem zboli. Njegov sodobnik Bekamp pa je seveda odkril, da samo človek, ki je zdrav, oseba, ki je zdrava, ne zboli. Verjetno ste kdaj že prišli v okolje, kjer je razsajala gripa. Zakaj niso vsi zboleli? Zakaj so nekateri ostali zdravi? Ali pa mogoče ste se počutili slabo, pa so vsi zdravniški izvidi pokazali, da ste zdravi? In zakaj zbolijo tisti, tudi tisti, ki so cepljeni? Stvar torej ni v cepivih, ki jih vnašamo od zunaj na noter, ampak je zdravje prihaja samo od znotraj navzven. In za to zdravje je potrebno skrbeti. In kako naj starši poskrbimo za svoje otroke, prevzamemo odgovornost za svoje otroke, če ne vemo, kaj se vnaša skozi cepiva v naše otroke. Torej pomeni biti živ in vitalen. Tukaj imam eno prispodobo, ki izhaja iz stare indijanske modrosti. Stara indijanska modrost pravi, ko ugotoviš, da jahaš mrtvega konja, je najboljša strategija, da razjahaš. Mi pa poskušamo udejaniti drugačne strategije z mrtvimi konji. Kupimo močnejši bič, zamenjamo jezdeca, rečemo, tako smo vedno jezdili tega konja in ni razloga, da bi spremenili. Spremenimo pravila, ki veljajo za jezdenje mrtvih konj, naredimo raziskavo za izboljšanje jezdenja mrtvega konja, proučimo status mrtvega konja v sodobnem okolju, najamemo strokovnjake, ki raziščejo, kako spodbuditi mrtvega konja, povišamo proračun za promocijo mrtvega konja, razglasimo, da je mrtvi konj boljši, hitrejši, cenejši od živega, z drugimi storitvami pomagamo narediti mrtvega konja hitrejšega, ustanovimo posebno komisijo, ki naj bi našla nove dokaze uporabnosti mrtvega konja, povečamo pomembnost mrtvega konja. Kako vas to spominja na način cepljenja? Vadbe. Tamle zadej vam že mahajo, če bo kdo hotel, koga zanima. Moja sestra Saša je s njena najmlajša hči se je rodila s posebnimi potrebami. Danes velja za medicinski čudež, zato ker je uporabila energijo za dvig zdravja in sposobnosti otroka. Torej, zato, da se lahko deklica uči in danes je njena hči v normalni osnovni šoli, čeprav je bila diagnoza postavljena, da ne bo ne hodila, ne govorila, skratka ostala bo na nivoju par mesečnega otroka. Moje zauzemanje je, če nekaj ne funkcionira, naredite drugače. In za vas, iVitalis Vadba, kdor želi, nas lahko najde tudi na spletni strani bisernica.si. Hvala. Pravljeni, ko ste slišali, sem biologinja. Šla sem čez identično indoktrinacijo, kot grejo študenti medicine, ker sem specializirala iz biokemije in sem verjela v cepljenje. Zakaj sem tukaj?
Najprej, kar se je zgodilo, je to, da sem postala mama. Imam dva otroka in za informacijo vam lahko povem, da sta bila oba cepljena, ker sem bila indoktrinirana in sem verjela, kot večina poprečnih slovenskih staršev, da delam dober, ko jih dovolim cepiti. Kaj se je zgodilo, da sem prestopila iz enega konca na drugega? Prišla sem do prvih podatkov čisto slučajno, ki so prikazovali cepljenje popolnoma drugačno, kot sem jih poslušala celo življenje. Ker sem po naravi neverni Tomaž, sem šla zadevo preverjati in kar sem našla, je bilo še bolj, bom rekla, vznemirljivo. In končala sem v medicinski knjižnici in sem 3 leta študirala na tisoče strani medicinske literature o cepljenju. Potem, kako naj temu rečem, je sledil en tak zelo osebni boj, ker sem si morala priznati, da sem bila zelo nevedna, da sem delala napake, da sem svojim otrokom škodo naredila. Dejansko je zelo težko to sprejeti, ampak po tolikih letih poglobljenega študiranja je bilo to edini, bom rekla, zaključek, ki sem ga lahko naredila, ki je bil razumen. No in to je botrovalo moji veliki spremembi tudi v profesionalnem življenju, kjer sem šla in sem zdaj zamenjati poklic in sem zdaj pač ukvarjam z zdravilstvom in poskušam čim bolj pomagati tistim, ki so imajo posledice po cepljenju. Kaj se sem našla? Kot prvo, že sam koncept cepljenja je po mojem mnenju popolnoma zgrešen. V najbolj rosnih letih otrokom s cepljenjem dejansko sporočamo, da njihov imunski sistem ni zadost dober za to, da se branijo, ampak da morajo dobiti od zunaj pomoč, kar pomeni, da jim sporočamo, da so dejansko popolnoma, kako naj temu rečem, nemočni. Na ta način jih pohabimo in vzgajamo nemočne ljudi, ki se jih lahko drži v strahu in se zna z njimi manipulirati. Problematika cepljenja je še druge, seveda, ne samo filozofski problem. Seveda je kot prvo, kar vsi veste, da je cepljenje sveta krava medicine, da se o njem ne razpravlja, da se govori samo to, da je pač učinkovito in varno in pika, kar je seveda zelo problematično, ker nobena stvar ni tako čisto črno-bela. Medicina je v službi farmacevtske industrije od začetkov 20. stoletja in farmacevtska industrija ima edini vpliv na izobraževanje bodočih zdravnikov in teh, ki jih že delajo. Morate vedeti, da so cepljenja milijardni posel. Nobene neodvisne kontrole ni nad študijami varnosti in učinkovitosti cepiv. Te študije delajo proizvajalci sami. Študije so zastavljene tako, da dobijo rezultate, ki kažejo na varnost in učinkovitost cepiv. V takih pogojih ne moremo imeti objektivnih informacij in se odločati na podlagi njih. S cepljenjem v resnici ne rešujemo življenj. Nobenih znanstvenih dokazov ni, da množičnemu cepljenju lahko pripišemo izginjanje katerekoli nalezljive bolezni do zdaj. Obratno, veliko dokazov obstaja, da, in to statističnih, da je smrtnost in obolevnost za nalezljivimi boleznimi padla pred kakor
kakršno koli uvedbo cepljenja za več kot 90%. Se pravi, cepljenje ne rešuje življenj. Cepljenje definitivno jemlje življenja in pohablja ljudi. S cepljenjem vnašamo v otroke množico strupenih snovi in posledice so hude in mnogovrstne. Lahko jih nekaj naštejem. To je seveda smrt, to so možganske poškodbe, to so poškodbe živčevja, multipla skleroza, napadi krčev, paraliza, epilepsija, sindrom kronične utrujenosti, artritisi, resne krvne okvare, rakava obolenja, imunske okvare, alergije, avtoimunske bolezni in še in še in še. Postavlja se nam vprašanje, kako lahko vbrizgavanje strupenih snovi kakorkoli izboljša zdravje otroku. Otroci so v prvih dveh letih skrajno ranljivi. Kot prvo, krvno-možganska barijera se jim še ne vzpostavi. Zato lahko v možgane pride bistveno več, kot bi, če bi bili starejši. Kot drugo, živčevje je nezaščiteno z mielinsko ovojnico, kar pomeni, da je popolnoma odprto za karkoli se lahko zgodi. Kot tretje, imunski sistem je praktično nerazvit, ker se še vedno zelo dost zanaša na to, kar je dobil od mame in to še dolg časa. Prvi dve leti so ključni. Kot tretje, jetra so nerazvita in še ne morejo razstrupljati tako kot večji otroci ali odrasli. In kot peto, tudi ledvice so zelo nezrele in zaradi tega ne filtrirajo zelo dobro. In to pomeni, da so otroci skrajno ranljivi. Kdo pri zdravi pameti bi vbrizgaval v otroke v tej res rosni mladosti strupene snovi, ki so problematične v nanogramih? Kdo, vas vprašam? Ali je dvom staršev v uradna priporočila le nevarna moda, se pravi nastrmastih staršev, a ne, in družbena anomalija, kot poskušajo prikazati? Zdravstvo obstaja zaradi nas in mora biti v službi ljudi. Ganja in ustrahuje ljudi, ker ne sprejemajo njihovih nevarnih medicinskih posegov, kot je cepljenje. Celoten sistem obveznega cepljenja je neprimeren in na dolgi rok škodljiv za celo družbo. In mislim, da je skrajni čas za spremembe. Hvala lepa. Najlepša hvala. Z našim programom gremo naprej. Otroške delavnice še vedno potekajo. Dobrodošli vsi pod 99 let v našem torej animacijskem kotičku. Naslednja govornica na današnjem protestnem shodu je, oziroma vsaj želimo, da bi bila Špela Peternel, ki jo iščemo. Videli smo jo nekje, pa je ok. Špela Peternel, porodna spremljevalka in homeopatinja. Dobrodošli. Vabila, da naj pridem sem in kaj povem, sem dobila sred tega tedna, ko sem bila ravno na drugem porodu in sem rekla, kje se poda me še s tem ukvarjati. No, ampak potem se je porod nadaljeval in ženski niso dovolili, da bi delala tako, kot je ona hotla. Niso spoštovali njene želje, njenih odločitev, predvsem pa jih niso dovolili, da bi sama odločila o svojem telesu. In takrat sem ugotovila,
da v bistvu vse so vse naše zgodbe enake. In zato sem danes jaz tukaj. Da povem, da bi vsak mogel imeti pravico odločati o svojem telesu. In dokler zakonsko sam ne more odločati, mora pač o tem odločati njegovi starši oziroma skrbniki. In tukaj niti ni pomembno, kakšno je moje mnenje o cepljenju. Zaradi tega, ker mislim, da bi pač mogla biti to odločitev vsakega posameznika. Ta odločitev ni nujno enostavna in preprosta. Tudi jaz, tako kot Karin, sem biologinja in naučena sem bila, da pač cepiva so naša rešitev za človeštvo. In potem smo se pač kot medicinci tudi mi nekaj z imunologijo srečali in v teoriji se popolnoma strinjam, bi naj cepiva delovala. S tem mnenjem sem odšla v svojo službo, kjer sem 15 let delala kot raziskovalka na razvoju novih zdravil in novih načinov zdravljenja. Medtem, v tem času sem zbolela. Imela sem hude težave s ščitnico in ko sem šla k zdravniku, mi je rekel, ja, seveda imamo rešitev za vas, ščitnico bomo odstranili z radioaktivnim jodom. In jaz, kot biologinja, sem rekla, da to pa ne bo šlo, ker ščitnica je pa moj najbolj pomemben organ, ki celo moje telo uravnava. Ja, no, gospa, drugače boste pa približno še en mesec živela, ne? No, in potem je bilo tako, da jaz sem približno 2 dni razmišljala, kaj ne naredim in ugotovila, da prva rešitev nikakor ni sprejemljiva zame, druga rešitev mi tudi ni bila najbolj všeč in sem začela, tako kot jaz ponovat začnem v življenju delati stvari, študirati. Odkrila sem homeopatijo in se pozdravila s homeopatijo približno v 3 mesecih in sem zadnjih 10 let zdrava. Študirati homeopatijo, katere ne smem upravljati v Sloveniji, zaradi tega, ker nisem zdravnica. Ampak ob tem sem odkrila povsem nov svet, ki pa nikakor ni izključeval znanj, ki sem jih dobila v svojem študiju biologije in kasneje v študiju biomedicine. Znanja so se samo poglobila in razširila, ampak jaz sem začela dvomiti v stvari. In to v vedno več stvari. Predvsem se vedno znova vprašam, a je to, kar mi vemo, kar nam povejo, res edina rešitev, a mogoče samo česa ne vemo in se moramo to šele naučiti. In potem sem po cepljenju svoje hčerke imela še eno tako izkušnjo, namreč alergična je na vse možne kemikalije, ki jih ni mogla dobiti druge kot v cepivih. Ona ima tudi hude težave s hiperaktivnostjo in disleksijo, ampak se veste, tega ne moramo povezvati s cepljenji, zaradi tega, ker pač to lahko je zaradi vode, zaradi hrane, zaradi zraka, lahko je tudi gensko pogojeno. Pač vse te stvari so mi jasne, se sem delala v raziskovanju, vem, kako to gre. Mi je pa vsekakor zelo zanimivo ob tem, da populacijske študije kažejo jasen porast avtizma, potem, ko so uvedli obvezno cepljenje. Ampak, sej, tudi če v Čilu slaba letina koruze v istem letu, kot je v Indiji potres, to statistično zagotovo lahko kako pokažemo, tako da v bistvu tudi avtizma ne moramo cepljenjem povezvati, to mi je jasno. Zato, ker takšne raziskave pač, če bi jih se resno lotili, ne bi bile etične, ne? Potem me pa zanima, a to pa je etično, da na celotni populaciji delamo poskuse, pa ob tem ne uporabljamo testne skupine. Kot pravim, teorija o cepivih niti ni tako zelo slaba. Celo vem, da deluje, zato ker v homeopatiji to uporabljamo.
Ampak nekaj je pri tej teoriji, na kar me je upozoril moj kolega, fizik, zelo ugleden slovenski znanstvenik. In sicer enkrat, ko sem delala neke raziskave, mi je rekel, Špela, bod previdna, ko delaš zaključ, ko postavljaš, kaj se bo zgodilo, ko predvidevanja postavljaš. Zaradi tega, ker vaše znanje o biokemiji je tako površno, da se vam bo vsak hip celotna teorija sesula. V imunologiji pa vse vemo, ne? Tako da ni vprašanja, da se nam bo kaj sesul. Pravzaprav imamo našega znanja o imunologiji še bistveno manj kot o biokemiji, zaradi tega, ker je imunologija nekoliko bolj zapletena. In glede na to, da v celoti delovanja imunskega sistema ne razumemo, se pa upamo z njim takole igrati, to je vse kakor zanimiva ugotovitev. Tudi način, kako so cepiva pripravljena. Kaj vse je potrebno dodati v cepiva, da sploh vzbudimo imunski sistem, da odgovori na cepiva? Ob tem, da vemo, da so toksična mnoge od teh stvari. Sporno mi je, da mikroorganizmi, proti katerim cepimo, v organizem vstopajo skozi dihala in skozi prebavila, mi pa cepimo v tkiva. In tudi, če sprožimo imunski odziv, ga sprožimo na napačnem kraju. Zaščita že sam zaradi tega nikoli ne more biti tudi v teoriji ne 100%. Še hujš, vemo, da cepiva pogosto povzročajo več stranskih učinkov, kot je sploh komplikacij pri boleznih, proti katerim cepimo. Sporno je tudi, da cepimo celotno populacijo za bolezni, za katere večina od nas sploh nikoli ne bo ogrožena. Sporno je, da ko se pojavijo rezultati študij, ki pokažejo, da so cepiva sporna, se te rezultate skriva. Sporno je, da so v razvoju že cepiva, ki bodo mogoče pa dejansko bolj varna, zaradi tega, ker se že pozna bistveno več znanja, imamo zdaj v imunologiji. Ampak ne boste verjeli, za farmacevtsko industrijo niso zanimiva, ker so predraga. Sporno je, da v strokovnih krogih vemo, da otrokov organizem v prvem letu ni dovolj zrel, da bi učinkovito odgovarjal na antigene. Pa mu jih v prvih 12 mesecih vbrizgamo kar 8. Sporno je, da raziskave kažejo, da je za otroke najboljša zaščita pred okužbo ta, da ga mama čim dlje doji in Svetovna zdravstvena organizacija priporoča dojenje do 4. leta. Farmacevtska in prehrambena industrija pa lahko reklamirata umetno mleko. Še več, mamice, s katerimi delam kot oporodna spremljevalka, pogosto jamrajo, da ko pridejo na pregled pri 6 mesecih, se zdravniki zgražajo, kako jih morajo še dojiti, ki jih bodo ja razvadili, a ne bi bil počas že čas, da začne otroci jesti. Da vemo, da je novorojenčkovo prvo cepivo Vernix, ki ga pokriva v maternici. Ampak še bolj sporno je pa to, da v večini porodnišnic otroke takoj obrišajo tega Verniksa, zaradi tega, da ne bodo dali nagraženega otroka mami pa očetu. Namesto, da bi pač mami pa očetu povedali, zakaj je ta Verniks dober. Zdaj, lahko bi naštevali tukaj še eno uro, pa sem se odločila, da je to dovolj razlogov, da jaz imam pomisleke o tem, ali so cepiva, ki so trenutno v uporabi, edini dober način zaščite pred nalezljivimi boleznimi. Mislim, da vemo premalo. Ljudje smo različni, naši razlogi za ali proti cepinu so različni. Ampak, tako kot pri porodu, kjer bi mogla ženska imeti pravico do odločanja o svojem telesu, menim, da je po cepljenju čist isto. Vsak od nas bi mogel imeti pravico, da se odloči tako, kot on verjame, da je za njega oziroma za njegove otroke najbolj zdravo. Hvala. Najlepša hvala.
našimi govori gremo naprej. Še prej vas spomnimo, da ob tem tovornjaku na eni strani zbiramo podpise za v podporo Društvu za svobodo odločanja, lahko pa tudi ob tovornjaku prispevate za pokritje stroškov današnjega shoda. Na vrsti je govor dr. Miloša Židanika. Ki pravi takole. Spoštovani udeleženci Ljubljanskega shoda, vesel sem, da ste se zbrali v protestu zoper zelo nedemokratičen ukrep države, ki ostro posega v pravico do nedotakljivosti telesa. Sam cepljenju ne nasprotujem. Kot ne nasprotujem alpinistom, ki plezajo v Himalajo, ali kolesarjem, ki se vozijo po gozdnih prespotih po hribu navzdol. Če seveda ne zmotijo mojega miru tako, da se zaletijo v drevo poleg mene in jim potem moram pomagati. Cepljenje ni enostransko slabo. Če bi imeli danes epidemijo otroške paralize in bi bile televizijske novice polne otrok, ki potrebujejo mehansko pomoč za dihanje, bi cepljenje zoper to bolezen verjetno priporočal. A je, hvala Bogu, nimamo. Imamo pa znanje in podatke, ki utemeljujejo resen dvom v pravico države, da poseže v integriteto naših otrok. In potem govorijo o egoizmu staršev, ki svojih otrok ne cepijo. Pozabljajo, kaj ta beseda sploh pomeni. Egoizem pomeni zaščito osebnih interesov na račun nekoga drugega. Tu pa gre za nas starše, ki smo najverjetneje vsi že bili cepljeni in cepljenje preživeli. In gre za naše otroke, ki smo jih dolžni zaščititi pred škodljivimi vplivi iz okolja. Pred hrupom, pred fizično in psihično agresijo, pred vsemi premočnimi vtisi. In kaj je cepljenje drugega kot dejanje agresije? Namesto, da se otrokov imunski sistem sreča s povzročitelji bolezni na mestu, kjer je naše telo na to najbolj pripravljeno, nos, usta, se otroška koža nasilno predre in v telo vbrizga koktejl povzročiteljev bolezni, telesu tujih živalskih ali človeških celic in izbor težkih kovin, ki služijo stabilizaciji cepiva in krepitvi imunskega odziva. Prva cepljenja, če takrat, ko je imunski sistem otroka še povsem nezrel. Od te točke naprej je vse samo stvar preproste matematike. V čigavem interesu je cepljenje zdravih otrok v prvem letu starosti. Razumem, da je v interesu staršev bolnih, da so vsi ostali otroci cepljeni, da se s tem doseže taka stopnja precepljenosti, da je verjetnost, da zbolijo njihovi otroci, zanemarljivo majhna. Razumem. Pa vendar, če se vživim v kožo takega starša, ne bi mogel od staršev zdravih otrok zahtevati, da svoje otroke cepijo. Ker bi potem sam prevzel nase odgovornost, da bodo zaradi mojega interesa drugi zdravi otroci zbolevali. In to ne bi mogla biti moja odločitev. Dr. Miloš Židanik nadaljuje. Danes vemo, da je mantra, da je cepljenje varno in učinkovito, brez resne osnove, bolj plod želja cepiteljev. Če moj otrok zboli za nevrološko boleznijo, mi ne bo v to lažbo, da je verjetnost, da se kaj takega zgodi 1:10,000. Moj otrok je pač en sam, je moje vesolje, je moj svet. In takrat bom soočen z občutki krivde, da se nisem o varnosti cepiva pozanimal, preden so mojega otroka cepili. In učinkovitost? Kljub veliki precepljenosti in nalezljive bolezni še kar naprej obstajajo, se pojavljajo. In to pri vseh, tudi pri cepljenih s priporočenim številom prejetih odmerkov cepiv. In potem sem bil priča izrazitemu pritisku Inštituta varovanja za zdravje za cepljenje starostnikov v domu upokojencev, kjer sem delal kot psihiater. Obolevali so vsi, cepljeni in necepljeni, tudi umirali so vsi. Želel sem analizirati podatke, ki so bili na zlatem pladnju, pa so mi to prepovedali. Poznaje sem slišal, da je znana učinkovitost cepljenja pri starostnikih proti gripi 25%. 1/4. Se opravičujem, očitno je učinkovitost pojem, ki je zelo prilagodljiv sprotnim potrebam in interpretaciji stroke v tej državi. Zakaj tak pritisk za cepljenje, ki ima tako slabo učinkovitost in zakaj prepoved analize podatkov? V čigavem interesu je to. In če izgubim zaupanje v verodostojnost Inštituta za varovanje zdravja, ko priporoča cepljenje proti gripi pri starostnikih v čim večjem obsegu, ali ga lahko imam, ko pritiskajo name, da cepim svojega otroka?
V življenju pač tako, zaključuje dr. Židanik, da moramo sprejeti, da ne moremo biti všeč vsem in da nas ne morejo imeti vsi radi, a da imamo hkrati vso pravico, da čutimo, kot čutimo in da razmišljamo, kot razmišljamo. To je osnova samospoštovanja. Če ne bomo spoštovali sebe, nas nihče ne bo spoštoval. In s to držo stopimo pred pediatra. Z držo, da imamo pravico do spoštljivega odnosa do sebe in do mojega otroka. Potem bo njihov odnos dejansko spoštljiv. In potem bodo iskali drugačne poti. Tudi z državo bo tako. Tudi ta bo morala iskati drugačne poti. Prav je, da ste danes na protestu, ker država drugačnega razmišljanja ne spoštuje, če v to ni prisiljena. Prav je, da izrazimo zahtevo, da se sliši tudi nas in našo potrebo po svobodi odločitve. Da imamo pravico svobodno se odločiti za cepljenje ali pa tudi za to, da cepljenje odklonimo. S posledicami bomo v vsakem primeru živeli mi, ne država in ne izbrani pediater. Hvala za pozornost, dr. Miloš Židanik. Najlepša hvala. S programom gremo kajpak naprej. Ostal nam je samo še en pozdravni nagovor. In sicer, najverjetneje tisti, ki smo ga vsi skozi popoldan čakali, nagovor človeka, ki je več ali manj glavna sila današnjega shoda, član mednarodnega odbora za svobodno odločanje v jugovzhodni Evropi, ki pripravlja današnje shode, kot smo slišali po vseh državah Balkana in okolice. Predsednik društva za svobodo odločanja in prvi obraz svobodnega odločanja, Primož Verbič. Hvala. Hvala vsem, ki ste danes si vzeli čas, prišli na Prešernov trg in izrazili voljo, željo, da spremenimo nekaj, kar bi moglo že zdavnaj biti spremenjeno. Obvezno cepljenje bi morali ukiniti takoj. Zakaj čakamo toliko časa? Koliko otrok bo moralo biti še poškodovano? Koliko otrok bo moralo še umreti? Koliko staršev se bo moralo odrekati osnovnim vrednotam in pravici do zdravega načina življenja? S tem mislim predvsem starše stepili poškodovanih otrok, ki danes ne samo, da niso priznani, nevidni so, potisnjeni so v senco, zlorabljeni so, ker jim država ne priznava tega, kar je pravzaprav sama povzročila. Danes potekajo protesti, ne samo v Ljubljani, v Sloveniji, temveč po skoraj vseh državah jugovzhodne Evrope, Balkana, bivše Jugoslavije, kateri del smo bili včasih tudi mi. Ni brez razloga. Protest, današnji protest v jugovzhodni Evropi ima sporočilo. Ne ukinjajte vam naših pravic, tistih pravic, ki bi jih morali spoštovati. Na prvem mestu svoboda odločanja glede lastnega telesa in telesa naših otrok. Mi nismo proti cepljenju. Kdo nas označuje in užigosa kot marginalno skupino norih staršev, ki ne vedo, kaj govorijo? Kdor nam vzema pravice, osnovne človekove pravice in pravico dogovora, tisti naj se zaveda, da tega ne bomo več trpeli naprej.
V katerih državah je cepljenje obvezno? V državah, kjer je še do nedavnega prevladoval represivni sistem. Represivni sistem, ki je ljudem odrekal osnovne človekove pravice. Tudi v Sloveniji in državah bivše Jugoslavije obvezno cepljenje ljudem odreka pravico do svobodnega odločanja. Vse, kar si želimo, je pravica, ki nam je zagotovljena z ustavo in mednarodnimi konvencijami o človekovih pravicah. Kar si želimo, je pravica, ki bi morala biti nam omogočena že zdaj, pa ni. Kdaj bomo vendarle zaživeli v državi, kjer vlada svoboda, kjer se spoštuje demokracija in kjer se spoštuje in omogoča možnost odločanja? Ali, če vprašam tiste, ki nam narekujejo obvezno cepljenje in Bog ne daj v prihodnosti še kakšne druge obveze, s katerimi nam bodo oduzeli tiste pravice, ki so danes samoumevne? Zakaj je poseg, s katerim naj bi reševali življenja, obvezan oziroma prisilen? Zakaj nam vsiljujejo nekaj, kar je splošno javno dobro kot obvezno in prisilno? Je to prav? Ni. Ne slišim vas. Je prav. Ne slišim vas dovolj. Je prav. Zakaj zatajiti naravo in namesto nje se zateči k nečem umetnem? Zakaj nimamo pravice odločati za sebe in v naših otrocih? So otroci mar lastnina države? Ne! Farmacije? Ne! Medicine? Ne! Otroci so naša največja vrednota. In naj jasno povemo vsem tistim, ki nam odrekajo te pravice, ne damo jim. Moj otrok je moja odgovornost. Naši otroci niso last države. Hočemo svobodo odločanja. Koliko časa boste še to počeli? Naj jim odgovorim zelo kratkim odgovorom. Ne bomo odnehali! Dokler nam ne zagotovite pravice do svobode odločanja! Ne bomo odnehali! Hvala! Še to povem, veseli me, da vas vidim tu, veseli me, da ste se udeležili tega shoda in da ste izrazili to, česar do zdaj nismo imeli možnosti.
zato ker smo neslišni, zato ker smo nevidni, zato ker smo marginalizirani v državi, ki trdi, da spoštuje človekove pravice. Smo res svobodni? Bomo to pustili še naprej? Prosim, glasneje. Ne bomo pustili. Ne bomo se več pustili tlačiti. V državi, kjer vlada navidezna demokracija in ki taji naše pravice in povzroča trpljenje našim najdragocenejšim, našim otrokom. Ne bomo več pustili in ne bomo se ustavili. Hvala. Primož Verbič, dame in gospodje. Svobodno odločanje. Najlepša hvala. Prišli smo do piska in do zaključka prvega dela, današnjega protesta oziroma shoda. Najlepša hvala vsem obiskovalcem. Naj poudarimo, da še ne zaključujemo. Zaključujemo zgolj s prvim delom. Zahvaljujemo se vsem obiskovalcem, zahvaljujemo se kajpak organizatorjem, zahvaljujemo se novinarjem, za katere verjamemo, da boste poročali objektivno. Zahvaljujemo se vsem našim najmlajšim, zahvaljujemo pa se tudi našem dinozauru. Sami, ampak ne pozabimo. Niš, Novi Sad, Zagreb, Dubrovnik, Beograd, Skopje, Podgorica in mesto v Bolgariji. Povsod zdaj v tem trenutku čutijo tako kot mi, želijo tako kar mi, oziroma iste stvari, tako da na vsak način se gospodu ste obupali verjetno, da se bomo lahko naprej normalno pogovarjali, ker prišli smo na shod miru, na miren shod, želeli smo povedati, da smo za svobodno odločanje, ne za kaj drugega. In res lepa hvala, da ste bili z nami, še bodite, kot je rekel Primož, dinozaver ostaja tukaj, seveda tudi otroci in igra, ta nikoli ne izgine. Ker pa danes ni samo shod miru in za svobodo, ampak je tudi na nek način razmišljanje o naravi, o svetu, v katerem živimo, tudi v mestu, v katerem živimo, oziroma vršte jih v